V Gasilski zvezi Sevnica se zavedamo osnovnega poslanstva in odgovornosti, ki jo imamo v sistemu zaščite in reševanja na območju občine Sevnica ter z regijskim poveljnikom in pogodbo z upravo za zaščito in reševanje tudi širše v regiji Posavje. Za učinkovito izvajanje intervencij je potrebna brezhibna oprema, sodobna in varna, ter vozila, ob tem pa ne smemo pozabiti na usposobljenost operativnih gasilcev. Povečan porast zahtevnih tehničnih intervencij, rast posredovanj v naravnih nesrečah, požarih ter v lanskem letu tudi nepredvidene intervencije v pojavu pandemije posledično povzročajo dotrajanost na sredstvi in opremi. V preteklosti in tudi v prihodnje bomo precej sredstev proračuna Gasilske zveze Sevnica namenjali posodobitvi te opreme. Danes, ko predajamo to vozilo GVZ-1, pa smo se skupaj z občino Sevnica odločili v lanskem letu in v letošnjem letu to tudi realizirali. To novo vozilo bo primerno za uporabo na vseh terenih in v vseh vremenskih razmerah. Opremljeno bo z opremo po tipizaciji gasilskih vozil Gasilske zveze Sevnica. Ker pa je nakup takšnega vozila velik finančni zalogaj tudi za proračun Gasilske zveze, je pri tem projektu sodelovala občina Sevnica, pridobili pa smo tudi nekaj donacijskih sredstev. Zato se ob tej priložnosti zahvaljujemo občini Sevnica, županu Srečku Ocvirku, donatorjem Zavarovalnica Triglav in pa GEN-I ter vsem vam občanom, ki nas pri naši dejavnosti podpirata. Hvala lepa in s pozdravom na pomoč.